Spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, dobrodošli v oddaji Pregled dneva. Oddaji za vse tiste, ki želite ostati informirani, a ne marate predolgih novic. Začenjamo tako kot vedno s podatki o koronavirusu. V nedeljo so opravili 1200 PCR test, 225 jih je bilo pozitivnih, kar predstavlja 18,7%. V bolnišnicah zdravijo 431 covidnih bolnikov, 3 več kot dan prej. Intenzivno zdravljenje pa potrebuje 122 covidnih bolnikov, kar je en manj kot dan prej. V nedeljo je žal umrlo 8 bolnikov s COVID-19. Sedemdnevno povprečje potrjenih okužb trenutno znaša 870, kar je 9 manj kot dan prej. V zadnjih 14 dneh so potrdili v povprečju 580 okužb na 100 tisoč prebivalcev, kar je prav tako 3 manj v primerjavi s povprečjem dan prej. Delež pozitivnih PCR testov je bil v nedeljo za 3,1 odstotne točke nižji kot v soboto. Z enim odmerkom cepiva proti COVID-19 je pri nas po podatkih NIJZ cepljenih 54% prebivalcev, z vsemi odmerki cepiva pa 48% vseh prebivalcev. Nadaljujemo s čudovitim dogodkom, ki se je odvil v soboto v Ljubljani. Podporniki življenja od spočetja do naravne smrti so zavzeli ljubljanske ulice. Njihovo sporočilo je bilo jasno. Življenje je sveto in življenje je temeljna pravica. Veselje do življenja. Razširjati v Sloveniji veselje do življenja vsakega otroka. Slovenija je zadosti bogata, da lahko preživi vse otroke. In velika škoda je, da vsako leto 4000 nerojenih otrok mora umreti nasilne smrti. Želijo si le, da bi znali bolj ceniti življenje in da ga ne bi zametovali le zato, ker je tako lažje, bolj udobno. Po besedah Primca je v zadnjih 70 letih zaradi splava umrlo več kot milijon otrok. V 70 letih se je v Sloveniji nabralo že milijon smrti nerojenih otrok, ki so umrli v umetnem splavu. Mi želimo, da se ljudi tako osvesti, da bo splav postal nepredstavljiv, da bomo ob pomisli na splav rekli, tako kot pomisli na to, da se ubije druga človeka, to je nesprejemljivo. To si želimo in verjamemo, da bo šla Slovenija po tej poti, tako kot gre velik del sveta. Poglejte, na Kitajskem so že v zadnjem času šli v to smer, tudi v Teksasu, in verjamem, da je tudi Slovenija na dobri poti, da pridemo do tega. In medtem, ko je odločanje o rojstvih otrok zapisano šele v 55. členu ustave, pa že 17. člen ustave govori o tem, da je človekovo življenje nedotakljivo. Ta stavek iz ustave je bil tudi moto tokratnega shoda. Ja, to je stavek iz slovenske ustave. Tega se nismo izmislili. Se pravi, citiramo slovensko ustavo, človekovo življenje je nedotakljivo. In želimo, da se ustava Republike Slovenije spoštuje. Priprave na shod potekajo že celo leto. Za udeležbo na takšnem shodu je namreč potrebno veliko notranje moči, ki so jo pohodniki dobivali skozi molitev. Na drugi strani je namreč razjarjena množica ljudi, iz katerih vre sovraštvo do življenja. Priprave te potekajo že celo leto. In smo veseli, da bo današnji dan en vrhunec celoletnih priprav. In velika množica ljudi se tukaj že zbira in verjamem, da nas bo na koncu veliko več kot lansko leto, ko nas je bilo 500. Shoda se je udeležil tudi ljubljanski nadškof metropolit Stanislav Zore. Dejal je, da je trpljenje najmanjših bratov, tistih, ki umrejo, preden so rojeni, prevečkrat spregledano. In da je v poplavi pravic današnjega sveta prevečkrat spregledana tista glavna, pravica do življenja. Papež Frančišek, ki nas vse tako verne, kakor kot lahko zasledim tudi neverne, navdihuje, nas stalno spodbuja, naj gremo na periferijo, naj gremo na obrobje. In ko običajno slišimo to besedo obrobje, pomislimo neka družbena obrobja, revščine, pomankanja, kakršnekoli zapostavljenosti. Današnji shod pa mislim, da nas pelje na tisto skrajno obrobje, na skrajno periferijo, ki se sploh ne vidi. In če srce oslepi za to periferijo, te periferije ni. Namreč ljudi, ki bi radi vstopili v življenje, pa jim takšne ali drugačne ovire ali stiske to preprečujejo. In moramo prebujati sebe, moramo prebujati drugega, da začnemo postajati občutljivi tudi za to periferijo,
da ob vseh pravicah, ki jih poudarjamo in je prav, da jih ne pozabimo na tisto temeljno pravico, to pa je človekova pravica do življenja. Pohod ni bil nikoli proti ničemor, pač pa je le za. Za življenje. Za življenja nerojenih otrok. Vsi tam navzoči so želeli le opozoriti, da splav vzame človeško življenje, ne glede na to, kako majhno je in kako malo ga cenimo. Danes smo se tukaj zbrali v takem lepem številu, poglejte, koliko nas je, ker bi radi dali javno podporo, ljubezen in spoštovanje in solidarnost do vseh nerojenih otrok. Želimo si biti tudi glas in podpora vsem tistim staršem, ki so v stiski. Tukaj smo tudi zato, da Sloveniji sporočimo, da splav vzame človeško življenje. S pohodi za življenje pa si želimo v bistvu doseči, da bi res, res začeli spoštovati ta naš 17. člen ustave, ki smo si ga izbrali za geslo, ki govori, da se človekovo življenje je nedotakljivo. Želijo si, da bi bilo človeško življenje varovano, saj je po ustavi nedotakljivo, po krščanskem nauku pa sveto. Želijo si, da bi se vsi tisti, ki otroka ne želijo sprejeti v svoje življenje, zavedali, da splav ni edina pot. Radi bi, da bi bilo človekovo življenje nedotakljivo, ne glede na okoliščine, ali je zaželjeno ali ne zaželjeno, ali je zdravo ali ne, ali je rojeno ali ne. Vsako življenje je nedotakljivo. Vsak človek si zasluži življenje. To, da je skrajna levica sklicala proti shod Cankarjeve, ne moti. Dejala je, da je to le dokaz moči njihovih prepričanj. Če stvar, za katero se borijo, ne bi bila pomembna, ne bi bilo nikakršnega nasprotovanja. Glejte, po celem svetu je praksa enaka. Kjer je pohod za življenje, se pojavijo tudi kakšni nasprotniki, ampak to je meni le dokaz, da če bi mi tukaj prišli kar za eno temo, ki je nepomembna, potem se ne bi nihče dvignil in prišel. Splav vzame človeško življenje in zato so prišli, ampak poglejte tudi vse te ljudi, ki so tukaj, mi smo jih res veseli, da pričujejo za življenje, da so tukaj vse v imenu vseh tistih, ki sami ne morejo priti na pohod za življenje. To so nerojeni otroci. Skrajne feministke, skrajni levičari in predstavniki LGBT skupnosti, ki totalitarno ne dopuščajo nikakršnih drugačnih mnenj, so seboj prinesli le zmerljivke in nasilje. Na plakate so celo zapisali, da je potrebno ženske, ki so proti splavu, kamenjati. To še bolj dokazuje moralno večvrednost pohoda za življenje. No, vsakdo ima pravico izraziti svoje mnenje, je pa svoj vrsten absurd, da je potreben kordon policije, da varuje tiste življenja tistih, ki so za življenje. To je pa res popoln absurd, ki veliko pove o stanju duha Slovenije, Evrope in na žalost v celotnem svetu. Življenje je potrebno braniti, tako kot tudi družino, pa je prepričan Branko Grims. Evropa namreč umira na obroke. Zakaj? Ker so podporniki kulturnega marksizma desetletja garali, da mladim priskutijo otroke, družino in zakon. To se mora čim prej urediti, če želimo, da naša civilizacija preživi. Za mene predvsem sporočilo, da nas je Slovencev zelo malo, da pač potrebujemo več slovenskih otrok, da ne potrebujemo nobenih masovnih migracij, potrebujemo pa družinsko politiko, tako da bo Slovenija prijazna otrokom, da bo prijazna družinam, da se bodo mladi pari lažje odločali za več otrok. In tukaj ni samo slovenski problem, to je evropski problem. Tukaj trdim, da in kot vodja slovenske delegacije za prihodnost Evrope, sem tudi že povedal, tako sem govoril celotnim evropskim parlamentom in pa vsem parlamentom držav članic, hkrati po videokonferenci, mi bi morali spremeniti politike, vse politike v Evropi tako, da bi bile vse naklonjene družinam. Zaključujemo pa sveto mašo v Teharjah. Na tem kraju ogabnega zločina nad lastnim narodom je potekala spominska slovesnost, ki jo je priredila Nova slovenska zaveza v spominu sem žrtvam. Upokojeni škof Stanislav Lipovšek je v pridigi izpostavil grozljivo tišino, ki je bila zapovedana po tem okrutnem pokolu. 76 let je minilo od konca druge svetovne vojne.
Od teh je 45 minevalo v prisilnem molku in na črtem prikrivanju resnice o medvojnem in povojnem dogajanju, o čemer grozljivo priča 600 in več od teh še mnogih neurejenih morišč in grobišč po raznih krajih naše domovine. Hvaležen je tudi Novi slovenski zavezi, ki vsem tem povojnem obdobju ohranja spomin na medvojne in povojne žrtve nasilja in skrbi za njihove svojce. Med drugim je bilo postavljeno okoli 250 farnih spominskih plošč širom po Sloveniji in na njih imena več kot 15 tisoč oseb in je tako poskrbljeno, da njihova imena ne tonejo v pozabo. Lipovšek je zadovoljen tudi, ker vse bolj zori prepričanje, da družba in narod, ki zanikata oziroma ne urejata svoje preteklosti, nimata zdrave, rodovitne in ustvarjalne sedanjosti, pa tudi ne svetle prihodnosti. Veseli smo, da vse bolj zori prepričanje, da družba in narod, ki zanika ali ima neurejeno svojo preteklost, tudi nima zdrave, rodovitne in ustvarjalne sedanjosti in ne svetle prihodnosti. Hvaležni smo vsem, ki ste poskrbeli, da je vendarle stekel proces postopnega urejanja naših morišč in grobišč, kot se to zgodilo v Hudi jami, ali se dogaja v Rogu in po drugih krajih. Lipovšek je poudaril, da je iskanje resnice še dan danes močno ovirano. Sploh kristjani smo poklicani, da po svojih najboljših močeh pomagamo pri procesu odkrivanja resnice. Ko v globoki hvaležnosti obhajamo 30. obletnico ustanovitve naše samostojne države, upravičeno pričakujemo, da se bo po vzoru nekaterih drugih evropskih narodov pospešeno nadaljeval tudi proces reševanja še odprtih vprašanj naše medvojne in povojne zgodovine in tako zaželjene narodne sprave. Vemo, da je to dogajanje iz dobro znanih razlogov močno ovirano. Prav zato smo mi kristjani še posebej poklicani, da v luči in moči naše vere pomagamo in po svojih močeh sodelujemo pri tem nadvse pomembnem dogajanju. Po maši je zbrana v imenu organizatorja spominske slovesnosti Nove slovenske zaveze nagovoril tajnik zveze Peter Sušnik. Kot je dejal, so Teharje primeren kraj za razmišljanje o spomeniku, o spominu, a nič manj pomembno ni smetišče Bukovžlak, kjer je bilo prav tako pobitih veliko naših ljudi. Če so Teharje pomembne za razumevanje vloge spomenika, je smetišče Bukovžlak pomembno za razumevanje vloge izbrisa. Za zmagovito revolucionarno ideologijo, citiram patra dr. Edija Kovača, ti ljudje niso bili človeška bitja, ampak samo smet zgodovine. Zaradi tega ostankov človeških bitij ni pojmovala kot ostanke vredne spomina, ampak samo kot nesnago zgodovine, ki jo je potrebno pozabiti. Spregovoril je tudi o spravi, ki se velikokrat pojavlja na ustnicah politikov, a ta sprava je neke vrste virtualna sprava. Nekaj navideznega, pa v resnici nič zares. Tisti ponosni nasledniki se še do danes niso pokesali za največjo morijo v zgodovini slovenskega naroda. Ciklično se v zadnjih 30 letih slovenske države pojavi javna potreba pogovora o spravi. Ta pojem sprava priznava narodno razdeljenost in se hkrati zaveda potrebe po enotnosti, a namesto oblikovanja vrednostnega sistema, ki bi narodu pomagal presojati, kaj je dobro in kaj slabo, išče enotnost na način, da se presoji odpove in v interesu lažne enotnosti prepušča vsakomur pravice do lastne resnice in samopodobe. Virtualna resničnost, v kateri smo dobili zapoved, da človeka ne sprejemamo takega, kot je, ampak takega, kot on misli, da je. Torej, si dober, če misliš, da si dober, in nihče nima pravice, da bi presojal, ali si res dober.
Omenil je tudi Slovensko akademijo znanosti in umetnosti, ki je zadnja institucija, ki je spisala pobudo za spravo. Sušnik je dejal, da je izjava vsegliharska. Vsi so krivi, tako rdeči kot črni. Pa temu ni tako. Tudi Sazuju ni do resnične sprave. Avtor zasnove državnega spominskega parka Teharje, akademik Marko Mušič, je letošnji prijemnik Prešernove nagrade. Je član Sazu, ki ga z dolžnim ponosom ustanova predstavi z navedbo projekta Park spomina Teharje. A na istem mestu, z enako ravnodušnostjo, predstavi člana Sazu Borisa Kidriča, z navedbo, da je bil predsednik slovenske vlade od konca vojne do 1946, torej prav v obdobju najhujših zločinov na tem kraju. Enakovredna predstavitev in enakovreden in enakopraven status je podeljen predsedniku tiste vlade, ki je imela vso oblast in odgovornost v času koncentracijskih taborišč, množičnih izvensodnih pobojov in nastanka prikritih morišč in grobišč, ter arhitektu, ki svojim projektom iz načrtne pozabe prikliče spomin na žrtve in zločine. Sprave torej ne bo, dokler bodo potomci zločincev hlepeli po oblasti, dokler bodo sebe videli kot zmagovalce. A v zgodovini bodo, tako kot vsi množični morilci, slejko prej dobili mesto, ki jim pripada. Izmikanju vsebinski razpravi botruje strah pred izgubo statusa zmagovalca, ki si je zgradil ta status enostransko na razumevanju zgodovine tako, da je izbrisal spomin na tistega, ki naj bi ga premagal. Ta navidezni zmagovalec se seveda zaveda lastne moralne krivde. Implicitno to potrjuje zapoved molka, zgrožno nasilja in celo smrti vsem, ki so grozo teharskega taborišča preživeli. Pričevanja preživelih o strašnih psovkah in obsojanju nam govorijo prav o tem, da jim je bila pripisana moralna krivda nasprotovanja revoluciji in ideologiji komunizma, ne pa pravna krivda za kršitev predpisov. Spoštovane gledalke in gledalci, hvala za vašo pozornost. Spremljajte nas še naprej. Lahko noč.